Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Iranski teroristični režim je sankcioniral 8 vplivnih evropskih organizacij in podjetij ter 12 vplivnih evropskih posameznikov, med njimi tudi evroposlanca iz vrste SDS Milana Zvera, ker naj bi po njihovem mnenju škodovali iranskemu narodu. Osebe, na katere se sankcije nanašajo, nimajo dovoljenja za vstop v republiko, njihovo premoženje po jurisdikcijo Islamske republike pa bo zamrznjeno. Na 10 tisoče protestnikov je bilo zaprtih, na stotine pobitih. Samo pomagal sem gibanju za osvoboditev Irana, da je lahko evropski in svetovni javnosti povedalo resnico, ki se dogaja v Iranu. To, da so nas sedaj dali kar na listo teroristov, je pa malce smešno. Se je na šokantno iransko potezo odzval evroposlanec Milan Zver, sicer prvi slovenski politik, ki ga je kaj podobnega doletelo. Evropska unija se je odzvala in zavrača vse sankcije, je danes povedal tiskovni predstavnik visokega zunanje političnega predstavnika Evropske unije Josepa Borela Peter Stano. Poudaril je, da so te sankcije politično motivirane. Predstavniki delavcev in delodajalcev v gostinstvu in turizmu, kjer sindikati zaradi nizkih plač in težkih pogojev dela rožljajo tudi stavko, so se v torek sešli z ministrom za gospodarstvo Matjažem Hanom. Dogovorili so se za nadaljevanje pogajanj v sektorju, delodajalci pa so se zavezali, da bodo pripravili odgovor na sindikalne zahteve. Kot je pojasnila generalna sekretarka sindikata delavcev gostinstva in turizma Slovenije Breda Črnčec, je sindikat Lokalna stran na sestanku z ministrstvom v ospredje postavila dogajanje v družbah, kjer je preko gospodarskih družb oziroma finančnih institucij prisotna tudi ter plače zaposlenih v panogi. 18. februarja 2022 je sindikat vzgoje, izobraževanja, znanosti in kulture razglasil splošno stavko na področju vzgoje in izobraževanja, ki se je začela 9. marca. Njihove glavne zahteve se nanašajo na sistemsko oziroma enotno ureditev plačnega sistema javnih uslužbencev. Visokošolski sindikat se sedaj odloča za nadaljevanje stavke, ker vlada različne dejavnosti in različne zaposlene v teh dejavnostih ne obravnava enako. Tako imamo na eni strani privilegirane javne uslužbence, na drugi strani pa tiste, ki komaj preživijo iz meseca v mesec, materialni pogoji dela na posameznih fakultetah pa ne ustrezajo minimalnim standardom. Sprašujem se tole, ali obstaja še kakšna dejavnost v javnem ali zasebnem sektorju v Sloveniji, kjer izvedena ura dela ni vrednotena kot ena ura dela, ampak na primer kot 3/4 ure dela ali kot pol ure dela. In manj. In manj, kar potem pomeni podvojitev časovnega obsega delovnih obveznosti. Sprašujem se, ali kje v Sloveniji, v javnem ali zasebnem sektorju, obstaja še kakšna dejavnost, kjer so delavci prisiljeni iz svojega žepa financirati materialne stroške delovnega procesa, kjer gre za tipične oblike dela in za redno delo. In sprašujem se kot zadnje, ali kjerkoli v Sloveniji, v javnem ali zasebnem sektorju, obstaja dejavnost, kjer delodajalec številnim zaposlenim leta in leta plačuje redno delo v polnem obsegu z avtorskimi pogodbami v višini 40% minimalne plače. To je realnost slovenskih univerz. Gospod Papič jo zelo dobro pozna, ker je bil zanjo pravkar tudi soodgovoren, zdaj se pa spreneveda, da s tem nima nič, da ima zvezane roke in da mu vlada pač ne dovoli pogajalskih izhodišč, ki jih napiše sam, prek katerih bi se lahko dogovorili za ureditev teh izjemnih ekscesov in anomalij. Odločili smo se tudi zaradi tega, ker so materialni pogoji dela na posameznih fakultetah neustrezni, minimalno neustrezajo pogojem, ki bi bili primerljivi z pogoji, ki jih imajo naši kolegi in kolegice na drugih javnih univerzah po Evropi. Pogajanja glede dviga plač so se začela zaradi tega, ker je
ker je ekonomijo zadela inflacija, ker ljudje težko preživljajo, predvsem z minimalni dogodki. In zgodilo se je tisto, na kar sindikat nikakor ne more pristati. Da so tisti, ki imajo veliko, dobili še več, tisti, ki so pa potrebovali ukrepe vlade, da lahko preživijo iz meseca v mesec, so dobili drobtine. Zato mi ne moremo pristati na to, da med našimi kolegi in kolegicami v plačni skupini je, to so vsi tisti, ki pomagajo, da visokošolski proces nemoteno poteka od strokovnih služb, bibliotekarjev, informatikov, tehnikov in tako naprej, da so njihove plače v bistvu skoraj da na minimumu in da je v bistvu v teh privilegijih, ki so jih dobili najboljše plačeni, so ostali spregledani. Policisti policijske postaje Radlje ob Dravi so v torek na območju Radelj ob Dravi na podlagi odredbe sodišča opravili hišno preiskavo in našli dva večja prostora namenjena gojenju konoplje ter prostor namenjen sušenju konoplje. Dva osumljenca so ovadili, preiskovalni sodnik je zanju odredil pripor. V prostorih namenjenih gojenju konoplje so policisti našli 1200 sadik konoplje, visoke med 10 in 45 cm. Zasegli so še 487 posušenih rastlin konoplje, večjo količino posušenih delcev konoplje in opremo ter pripomočke za gojenje. Vrednost zasežene prepovedane droge bi v primeru prodaje na trgu presegla 40 000 €. V nedeljo bo v letalskem prometu začel veljati zimski vozni red. Z ljubljanskega letališča bo z 12 rednimi prevozniki mogoče neposredno potovati na 14 destinacij, pri čemer nekateri prevozniki povečujejo pogostost letov. V prvem 9-mesečju so na letališču našteli 750 000 potnikov, kar je 176% več kot v enakem obdobju lani. Ob realizirani pričakovani rasti potnikov v zadnjem četrtletju v Fraportu Slovenija pričakujejo, da bodo do konca leta zabeležili več kot podvojen promet v primerjavi z lanskim letom in se že približali 1 milijonu oskrbljenih potnikov. Hkrati na Brniku raste tudi tovorni promet. Popoldne bo pretežno jasno. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 22 na Primorskem do 24 stopinj Celzija. Danes in jutri bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo po nižinah mogla. Jutranje temperature bodo od 4 do 12, ob morju okoli 14, najviše dnevne pa od 18 do 22, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo se bo nadaljevalo jasno vreme. Po nižinah bo zjutraj in dopoldne mogla. V višjih legah bo zelo toplo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost.